Ja, takole, zbrana družba, tule imamo enega drvarja, kateri bo podrl neverjetno mogočno drvo. Res je. Povej malo o tem drvesu. Ja, jaz se z tem podeljenim drvesu stvarjam že profesionalno enih 14 let. Kot vidite, ne, krošne nima, to je prvi znak, da drvo več ni živo. Aha. Drugi znak je lubje, ne, recimo. Lubje ja. Tudi ni, ne. Ni ga. Drugi znak. Ni ljubja. Pred znak je pa to, da že malo prazni. Aha. To drevo je dejansko mrtvo. Mrtvo drevo. Prvo, obvezno, perimeter, en metr okoli drevesa mora biti čisto. Za urgentni umik. Aha. To drugo. Dobro je, čisto, ja. Tre. Dobro. Da. Stran, kjero hočemo, da pade drevo. Pravi, kjero drevo bo pa padlo, to se lahko vprašam. Kjero drevo bo padlo. Ja, v kjero stran bo padlo? Jugo-zahodno, 175 stopinj severno. V smeri, proti domačiji. To bo pravo proti padec bil. No, mislim, da lahko nehamo z dolgovezenjem. Res je. In začnemo gospodiranjem. Prosim, lepo. No, da vidimo, ja. Vaga! Tako je! Ja, no, veselili ste se kot svojega prvega drevesa, zakaj je to? Napaka je bila v napačni preračunavi gostote drevesa, kaj ti južna stran je bila dosti redkejša od severne, ki je gostejša njega. Orientacija želela prikucniti v kontro stran. To je sva posledica. Litra na pol franke ne uriti. Z miscalculation bi se rekel v našem gozdarskem žargonu. Dobro, mislim... Prvi del podiranja suhih dreves. Vidimo se pri podiranju živih. V redu, no. Odlično ti je uspelo, moram priznati. Adio. Srečno, adio.